Veliko vojvodstvo Gorotan je bilo nekoč ključni obrambni steber svetega rimskega cesarstva in zibelka prostora, iz katerega so nastale Koroška, Štajerska, Kranjska in Istra. V tem dokumentarcu razkrivamo, kako se je ta mogočna obmejna tvorba med 11. in 12. stoletjem postopoma razkrojila, ne z enim samim dogodkom, temveč skozi fevdalne delitve, cerkveno politiko, mestni vzpon in cesarske reforme. Spremljamo odcepitev Veronske krajine in Furlanije, rojstvo vojvodstva Štajerske leta 1180 ter preobrazbo vojaških krajin v zgodovinske dežele, ki so zaznamovale slovenski in srednjeevropski prostor za stoletja. To ni zgodba o propadu, to je zgodba o nastanku sveta, ki ga poznamo danes. Osnovni gradniki Gorotana so bile marke, obmejne krajine, ki so jih cesarji podeljevali zvestim grofom, vojvodom ali cerkvenim dostojanstvenikom. Marke so bile fevdi, lahko so se delile, združevale, prenašale z ene rodbine na drugo ali celo prehajale v cerkveno oblast. To je pomenilo, da je bila nestabilnost sistema vgrajena že v njegovo zasnovo. Veliko vojvodstvo Gorotan ni razpadlo zato, ker bi propadlo, temveč zato, ker je bilo ustvarjeno kot struktura, ki se je morala stalno prilagajati političnim razmeram. V 11. in 12. stoletju so se te razmere temeljito spremenile. Fevdalizacija se je poglobila. Gradovi so se razmnožili, poselitev se je razširila, cerkvene ustanove pa so začele igrati vedno večjo politično vlogo. Marke so se postopoma spreminjale v vojvodstva in nato v dežele, v prostore z lastno identiteto, lastnimi središči moči in lastnimi interesi. Ena prvih večjih razpok v gorotanski celoti se je pojavila na jugozahodu v severno-jadranskem prostoru. Veronska marka je bila v 10. stoletju ogromna mejna grofija, ki je pokrivala velik del severovzhodne Italije. Njena naloga je bila nadzor italijanskega prostora proti severu ter varovanje prometnih poti med Alpami in Patsko nižino. Toda, z razvojem italijanskih mest in mestnih zvez se je logika tega prostora začela spreminjati. Leta 1167 z nastankom Langobardske lige je Veronska marka dokončno izgubila vlogo gorotanske obmejne enote. Težišče oblasti se je premaknilo od cesarskih mejnih struktur k mestom in regionalnim italijanskim interesom. Še globji poseg v gorotansko strukturo se je zgodil že prej, leta 1077, ko je kralj Henrik IV. Podelil vojvodski naslov Furlaniji patriarhu iz Ogleja. S tem dejanjem je nastala patriarhalna država Oglej, cerkvena država, ki je neposredno posegla v nekdanji gorotanski prostor. Severni Jadran se je tako začel ravnati po cerkveno-državni in italijanski logiki, ne več po gorotansko-koroški. Medtem, ko se je jugozahodni del nekdanjega gorotanskega prostora vse bolj obračal proti italijanskemu svetu, se je v osrednjem in južnem delu Gorotana zgodil eden najpomembnejših institucionalnih prelomov v zgodovini te obmejne tvorbe.
Leta 1040 je kralj Henrik III. Iz vojvodstva Koroške izločil Kranjsko in Istro ter ju uredil kot samostojnejši mejni enoti. Ta odločitev ni pomenila le upravne prilagoditve, temveč je jasno pokazala, da se je gorotanski sistem krajin začel razgrajevati tudi v svojem notranjem prostoru. Kranjska krajina, v virih imenovana Karniola ali Krajina, je bila dotedaj del širšega gorotanskega sklopa in je opravljala predvsem obmejno in obrambno funkcijo. Z ločitvijo od Koroške je dobila lastne krajnike, lastno upravno težišče in postopoma tudi lastna središča oblasti, ki niso bila več neposredno podrejena gorotanskemu jedru. V njen okvir je bila vključena tudi slovenska krajina, Vindiše Mark, ki je tvorila njen spodnji, dolenjski sloj in je Kranjski zagotovila širši in bolj povezan teritorij. S tem se je Kranjska postopoma začela razvijati iz mejne marke v samostojnejšo deželo, v kateri obrambna vloga ni bila več edini organizacijski princip. Istra je bila iz gorotanskega sistema izločena v istem trenutku, vendar se je njen razvoj odvijal po drugačni poti. Čeprav je bila tudi ona urejena kot samostojna krajina, njena notranja struktura ni bila enotna. Celinski del Istre se je fevdalno in upravno vse bolj vezal na uglejski patriarhat, medtem ko je obalni prostor zaradi pristanišč, trgovine in pomorskih povezav postopoma prihajal pod vpliv Beneške republike. Tako se je Istra že zgodaj razcepila na dva različna politična in gospodarska svetova, celinskega in obmorskega, kar jo je pa oddaljilo od gorotanskega jedra in njegove alpsko-obmejne logike. Ločitev Kranjske in Istre leta 1040 je zato eden ključnih korakov v razgradnji velikega vojvodstva Gorotan. Pokazala je, da se nekdanje marke ne razvijajo več zgolj kot deli obrambnega sistema, temveč kot samostojni prostori oblasti, ki sledijo lastnim političnim, gospodarskim in geografskim zakonitostim. Gorotanska krajina je predvsem jedrni koroški obmejni pas z dravsko smerjo in karavanškim pragom, ki je ostal najtesneje vezan na samo vojvodstvo Gorotan, za katerega se je tedaj vse bolj uveljavljalo ime Koroška. Ta krajina je bila neposredna marka na vzhodu osrednjega vojvodstva, ki ga je varovala pred upadi Madžarov. Prvič se je v virih pojavila že leta 983. Gorotanska marka je ležala ob srednji Muri in je predstavljala temelj, na katerem se je kasneje izoblikovalo vojvodstvo Štajerska. Na jugovzhodnem robu Gorotana sta obstajali Podravska krajina oziroma Ptujska in Savinjska krajina, ki sta bili od vsega začetka sestavni del gorotanskega obrambnega sistema proti vzhodu in jugovzhodu. Njuna osnovna naloga je bila varovanje dostopov iz panonskega prostora ter nadzor nad rečnimi in kopenskimi komunikacijami, ki so vodile v notranjost gorotanskega ozemlja. Tako Podravska kot Savinjska krajina nista bili zamišljeni kot notranji deželi, temveč kot obmejni enoti s poudarjeno vojaško in upravno funkcijo. Podravska krajina, v virih pogosto poimenovana tudi Markia Transilvam, je nastala v začetku 11. stoletja. Oznaka onstran gozda kaže na njen mejni značaj in na dejstvo, da jo je od osrednjih gorotanskih območij ločeval gozdni pas ob Dravi.
Podravska krajina je imela predvsem nalogo nadzirati dravsko smer ter varovati prehode in prometne poti proti vzhodu, njena notranja organizacija pa je ostajala podrejena tej obrambni funkciji. Savinjska krajina je bila prav tako obmejna enota, vendar je v 11. stoletju doživela pomembne spremembe v upravni pripadnosti. Leta 1036 je prešla pod oblast krajinskega mejnega grofa, kar pomeni, da se je del gorotanskega obrambnega pasu začel upravno navezovati na drug center oblasti. Ta premik ni bil slučajen, temveč je odražal širši proces, v katerem gorotanski sistem krajin ni več deloval kot enotna celota. Marke so se začele prerazporejati, njihove upravne vezi so se rahljale, posamezni deli pa so se postopoma vključili v sosednje politične in upravne strukture. Leto 1147 predstavlja enega ključnih trenutkov v postopnem razpadu gorotanskega sistema krajin. Po smrti grofa Bernharda Speinheima, ki je dotlej obvladoval pomembne dele podravske krajine, so njegove posesti, skupaj z ministeriali, upravnimi pravicami in fevdnimi vezmi, prešle na Otokarja III. Travenskega. Ta prenos ni pomenil zgolj spremembe lastništva posameznih zemljišč, temveč tudi premik celotnega upravnega težišča tega prostora. S tem je bila podravska krajina dejansko izvzeta iz neposredne odvisnosti od osrednje Koroške in se je začela povezovati z jedrom gorotanske krajine ob Muri, kjer so otokarji že imeli svojo osnovo oblasti. V praksi je to pomenilo, da se je dotlej razmeroma samostojna obmejna enota vključila v širšo in bolj povezano upravno celoto, ki ni bila več organizirana zgolj kot obrambni pas. V pisnih virih se je v tem obdobju začelo pojavljati poimenovanje Markia Styriensis, Štajerska krajina. S tem se je nekdanja gorotanska krajina s pridruženo podravsko krajino in delom Savinjske krajine začela jasno razlikovati od klasičnih mejnih mark. Ta pojem označuje novo realnost, ne več zgolj skupka obmejnih gospostev, temveč povezan teritorij z lastno upravno strukturo, ki je temeljila na nadzoru zemljišč, upravni mreži ministerialov in utrjenih središčih oblasti. Savinjski prostor se je tej novi tvorbi ni priključil v enem samem koraku. Že leta 1147 je del savinjskih gospostev prešel pod oblast otokarjev, vendar je šlo za postopno vključevanje posameznih območij in pravic. Dokončna ureditev Savinjske krajine znotraj nove deželne strukture se je raztegnila še globoko v poznejša stoletja, kar dodatno potrjuje, da razpad Gorotane in oblikovanje novih dežel nista bila enkratna dogodka, temveč dolgotrajen proces preoblikovanja upravnih in političnih razmer. Po vseh teh dolgotrajnih in med seboj povezanih procesih je od nekdanjega velikega vojvodstva Gorotan ostalo predvsem vojvodstvo Koroška, ki je ohranila vlogo njegovega osrednjega alpsko-dravskega jedra. Prav Koroška je v 11. in 12. stoletju prevzela kontinuiteto nekdanje gorotanske strukture, vendar ne več kot središče obsežnega obmejnega sistema, temveč kot ena izmed več samostojnih dežel v novem političnem ravnotežju prostora. Nekdanji gorotanski obrambni pas se je pa medtem razdrobil v več ločenih in samostojno oblikovanih deželnih tvorb. Iz vzhodnih krajin je leta 1180 nastalo vojvodstvo Štajerska, ki je s časoma prevzela vlogo nove regionalne sile.
Južni in jugovzhodni deli so se oblikovali v Krajinsko in Istro, severno-jadranski prostor pa se je vključil v oglejski patriarhat in širši italijanski politični okvir. Kar je bilo nekoč zamišljeno kot enotna meja cesarstva, je postalo mreža dežel z lastnimi interesi, oblastmi in zgodovinskimi potmi. Razpad Gorotana ni bil nenaden zlom, niti posledica ene same odločitve ali dogodka. Bil je počasen in dolgotrajen proces, ki se je raztezal čez 200 leti. V tem času so se meje premikale, upravne vezi so se rahljale, stare marke so izgubljale svojo prvotno funkcijo, hkrati pa so se iz njih postopoma oblikovali trajnejši politični in deželni okviri. Gorotan ni propadel, razgradil se je v nove oblike oblasti. Prav iz tega razkroja pa se je rodil svet, ki je zaznamoval nadaljnjo zgodovino prostora. V njem so nastale slovenske zgodovinske dežele ne kot naključni produkt razpada, temveč kot rezultat dolgotrajnega preoblikovanja mejnega prostora v trajen politični in družbeni red. Iz meje je nastal prostor, iz obrambnega pasu so se rodile dežele. In Gorotan, čeprav je izginil kot enotna politična celota, ni nikoli zares izginil. Ostal je v razporedu krajin, v mejah dežel, v upravnih tradicijah in v zgodovinskem spominu prostora. Njegova dediščina ni v imenu, temveč v temeljih sveta, ki je nastal iz njega.